Predstavljajte si prostrano nižino, kjer se je stoletja prelivala zgodovina. V središču tega prostora, ob mirti skrivnostnega blatnega jezera, je vzcvetela ena najzgodnejših in najmočnejših slovenskih državnih tvorb – Blatenska Slovenija. Ta dokumentarni vabolek vas popelje na potovanje v pozabljeno poglavje naše preteklosti, v čas, ko naši predniki niso bili le prebivalci alpskih dolin, temveč tudi gospodarji obsežne panonske nižine. Sledite nam v prvi epizodi, ki razkriva, kako je od 6. stoletja naprej to ozemlje postalo živahno politično, kulturno in vojaško jedro slovenskega naroda, ki je s svojim vplivom segalo na območja današnje Madžarske, Slovenije in Hrvaške. Zbrišimo iz spomina zastarel mit o Panoniji kot prazni, čakajoči puščavi. Ta dežela je bila že od nekdaj živo naseljena in polna dinamike. Vstopimo v zgodbo še pred našim štetjem, ko je Rimski imperij po tretjem velikem spopadu s slovenskimi prebivalci v tretji rimsko-slovenski vojni na tem območju ustanovil rimsko provinco ali deželo Panonijo. Spremljajte vzpon Slovencev, ki so v 6. stoletju postali ne le prisoten, temveč prevladujoč narodni in politični element tega prostora. Spoznajte lik velikega kneza Dobrete, čigar ponos je zavrnil tuje zahteve, in sledite meteorskemu vzponu slovenskega kraljestva pod kraljem Samotom, ki je za kratek čas združilo Slovence v mogočno srednjeevropsko silo. Blatenska Slovenija ni bila le ena od dežel, bila je temelj. Zasnovana v kalni vodi zgodovine 6. stoletja, se je njeno jedro razvilo okrog čarobnega Blatnega jezera in ob plodnih bregovih reke Zale. Njeno ozemlje je zajemalo srce Panonske kotline, križišče, kjer se dandanes srečujejo tri kulture – madžarska, slovenska in hrvaška. V zgodovinskih zapisih se je najprej pojavila kot spodnja ali slovenska Panonija. Prihod Madžarov v začetku 10. stoletja je to enotno slovensko ozemlje razklal na dve polovici, na Blatensko Slovenijo na vzhodni strani reke Drave in na Bezjaško Slovenijo na njeni zahodni strani. Legenda o prazni Panoniji je zgolj domišljija, nevednih. Zanesljivi zgodovinski viri nam rišejo podobo te dežele kot živahne rimske province, ustanovljene leta 10 po Kristusu po ukazu cesarja Avgusta. Ta ustanovitev ni bila mirna, temveč je sledila zatrtju velikega slovenskega panonsko-dalmatinskega upora ali kramole v letih 6 do 9 po Kristusu, kar pomeni, da je rimska provinca nastala kot posledica tretje rimsko-slovenske vojne. Za lažjo upravo je Rim že v 1. stoletju administrativno razdelil provinco na zgornjo Panonijo, Panonija Superior, na severozahodu, in spodnjo Panonijo, Panonija Inferior, na jugovzhodu. Še večjo specializacijo je uvedel cesar Dioklecijan leta 297, ko je Panonijo razčlenil na 4 upravne enote. Prvo Panonijo ali Panonija Prima s prestolnico v Savariji, Savsko Panonijo ali Panonija Savija s središčem v Sisku, drugo Panonijo ali Panonija Sekunda s sedežem v Sirmiju, poznejši Sremski Mitrovici, Panonijo Valerijo, poimenovano po cesarjevi hčeri s prestolnico v Aquincumu oziroma Budimu, danes delu Budimpešte.
Začetek 5. stoletja je pomenil konec organizirane rimske uprave, čeprav je vzhodni del ali spodnja Panonija še nekaj časa ostal pod nominalno nadoblastjo Bizanca. A ko so se legije in upravniki umaknili, so ljudje, vključno z množično prisotnimi Sloveni, v deželi ostali. V tem prehodnem obdobju so v Panoniji živeli skupaj Sloveni, Goti in Huni, a sta se slednji dve skupini s časoma umaknili ali asimilirali, skratka izginili iz teh krajev. 6. stoletje je postalo stoletje Slovencev. V celotni Panoniji so postali ne samo večina, temveč tudi vodilna politična sila. Središče njihove moči je postalo kraljestvo pod velikim knezom Dobreto, dokler niso na sceno vstopili novi izzivalci, Obri ali Avari. Dobreta, vrhovni slovenski poglavar okoli leta 577, je prvič omenjen v zapisih bizantinskega zgodovinarja Meandra Protektorja. Po njegovem pripovedovanju je obrski Kagan Bajan I poslal k Dobreti odposlanstvo z oblastniško zahtevo. Naj Sloveni sprejmejo obrsko suverenost in plačujejo davek. Obri so bili dobro seznanjeni z bogastvom, ki so si ga Sloveni pridobili z uspešnimi pohodi na bizantinske dežele. Slovenski veliki knez Dobreta je na ultimat Obrov odgovoril z znamenitimi besedami, ki so se ohranile kot izraz neomajne volje. Kateri človek pod soncem bi mogel našo moč premagati? Vajeni smo osvajati oblast nad tujimi deželami, ne pa izgubljati lastne. Osvajali bomo toliko časa, dokler bodo vojne in meči. Neustrašen odgovor je prerasel v spopad, v katerem so bili obrski odposlanci pobiti. V odgovor je Kagan Bajan leta 578 zbral vojsko in s pomočjo Bizantincev napadel Dobretove Slovene, s požiganjem uničil številna njihova naselja, a ne tudi njihovega duha. V 7. stoletju je Panonija za kratek, a sijajen čas postala jedro še večje skupnosti, slovenskega kraljestva kralja Samota. Med leti 623 in 658 to je bila najmočnejša politična sila v srednji Evropi tistega časa. Po Samotovi smrti se je oblast spet zameglila, ponovno so prišli do besede Obri, dežela pa se je v virih izmenično imenovala Slovenija, Sklavinja in Avarija. Usodni udarec Obrom je zadal združeni pohod Frankov in Slovencev leta 797, ki je uničil obrski ring med Donavo in Tiso. Ostanki Obrov so bili pregnani na jug v današnjo Srbijo. Čeprav so Franki v 9. stoletju začeli svoj politični prodor v panonski prostor, je dejanska vsakodnevna oblast ostala v rokah domorodnih slovenskih vojvodov. Leta 799 sta solnograški nadškof Arno in grof Gerold pripeljala škofa Teodorika v Slovenijo in ga priporočila tamkajšnjim knezom. To je pomemben dokaz, da se je ime Slovenija uporabljalo za ozemlje, ki je obsegalo tako Gorotan kot Panonijo in je segala vsaj do točke, kjer se Drava danes izliva v Donavo pri Oseku na današnjem Hrvaškem. Leta 817 je cesar Ludovik razdelil frankovsko kraljestvo med 3 sinove, Lotarja,
Pipina in Ludovika, ki mu je pripadala tudi večina Slovencev. Sinu Ludoviku je prepustil Bavarsko, Gorotan in Slovence na vzhodni strani Bavarskega, torej tudi v Panoniji. Leta 818 se je na dvoru frankovskega cesarja Ludovika Pobožnega zbrala izjemna skupina poslancev. Med poslanci zavezniških narodov je bil tudi Ljudevit, slovenski vojvod v Panoniji. Njegova domena je obsegala prostrano ozemlje med Dravo, Savo in Kolpo, pa tudi ključno območje do Blatnega jezera. Medtem ko so drugi iskali frankovsko zaščito pred tretjimi silami, je Ljudevitu v srcu gorela želja po samostojnosti. Svojo željo je izrazil posredno, s tožbo zaradi krutega in samovoljnega ravnanja furlanskega mejnega grofa Kadolaja. To je pripeljalo do velikega slovenskega upora. V letih 819 in 822 je izbruhnila Ljudevitova kramola, obsežen upor proti frankovski nadoblasti. V njem so se združile sile panonskih in krajinskih Slovencev, dela Gorotancev in Timočanov. Po 4 letih izčrpavajočih spopadov se je spor končal s porazom puntarjev. Ljudevit se je umaknil v Dalmacijo, kjer je leta 823 umrl. Nesreča nikoli ne prihaja sama. Leta 827 je bolgarska vojska z ladjami prodrla po reki Dravi navzgor in z ognjem ter mečem opustošila slovensko-panonsko zemljo. Pregnali so domače vojvode in namestili svoje poveljnike, a ta bolgarski vmesni čas ni trajal dolgo. Združene sile Frankov in Slovencev so Bolgare pregnale vse do Belgrada in ponovno vzpostavile oblast v Panoniji. Po bolgarskem umiku iz Panonije je Ljudevitov naslednik vojvod Ratimir leta 838 sprožil vojaško intervencijo bavarskega prefekta vzhoda Radboda, ko je na svojem ozemlju sprejel vojvodo Pribino iz Nitre. Po umiku tujcev se je začela faza konsolidacije in gradnje. Leta 840 je slovenski vojvod Pribina od frankovskega kralja prejel v fevd rodovitno ozemlje okrog Blatnega jezera ob reki Zali. Na težko dostopnem močvirnatem območju je ustanovil in zgradil mogočno utrdbo, Pribinov grad, znan tudi kot Blatograd, nemško Mosapurg, latinsko Urs Paludarum, mesto v močvirju. Spretno politiko in naseljevanjem je na tem jedru oblikoval panonsko ali blatensko Slovenijo, ki je obsegala ne samo okolico jezera, temveč tudi obsežna odzemlja med Dravo in Savo ter celo preko nje, na severu in vzhodu pa je segala vse do reke Donave. Leta 860 je v eni od listin kralja Ludovika Nemškega zapisan trenutek, ki je za Slovence temeljnega pomena. V njej je opisano, kako je vojvod Pribina del svoje posesti daroval samostanu svetega Mauricija. Pri opisovanju meja te posesti se pojavi fraza Usque in Slogencin Markam. Številni ugledni zgodovinari, kot sta profesor Franc Kos in akademik Dragan Šanda, to nedvoumno tolmačijo kot do Slovencev Marke ali do Slovencev Krajine. Ta zapis velja za najstarejši nedvoumen in ohranjeni zapis imena Slovenci v današnji obliki. To ni le toponim, temveč jasno izraženo ime naroda, utrjeno v listinskem pergamentu. Vojvod Pribina je leta 861 padel v bojih z Moravci. Nasledil ga je njegov sin, knez Kocelj, ki ga viri označujejo kot
Comes Desclavis nomine Kezul, knez Slovencev po imenu Kocelj. Bil je izobražen, umikan in razsvetljen vladar, ki je sklenil trajen mir z Moravci in vzdrževal dobre odnose s knezom Rastislavom. A njegovo največje prizadevanje je bilo jezikovno in versko. Knez Kocelj se je izjemno razveselil knjig napisanih v slovenskem jeziku. Kot piše filolog Franc Grivec, stare latinske listine pričajo o njegovi vnemi za krščansko vero in posredno tudi o njegovi slovenski zavesti. Leta 867 je svetemu Metodu, ustanovitelju slovenske pisave, predal kar 50 učencev, ki so postali temeljni kamen slovenskega bogoslužja v novo ustanovljeni panonski sremski škofiji. Slovenski knez Kocelj je izginil iz zgodovinskih virov leta 874, njegova dediščina pa je ostala. Leta 879 je prišlo do druge velike potrditve pomena slovenskega jezika. Papež Janez VIII je v pismu nadškofu Metodu izrecno dovolil, naj se pri bogoslužju uporablja slovenski jezik, sklavina lingua. To je bilo uradno, najvišje cerkveno priznanje veljavnosti in dostojanstva slovenskega jezika. V tem času so na ozemljih naseljenih Slovenci soobstajale vsaj 3 velike politične tvorbe, ki so vse nosile ime Slovenija. Gorotanska ali Karantanska Slovenija v alpskem prostoru, Blatenska Slovenija ob istoimenskem jezeru in Medrečna Slovenija v prostoru med rekami Drava, Donava, Sava in Kolpa. Zadnji veliki slovenski vladar, ki je pred prihodom Madžarov držal vajeti moči v Panoniji, je bil vojvoda Braslav. Sprva je vladal s sedežem v Sisku ob sotočju Save in Kolpe. Leta 884 pa je prisegel zvestobo cesarju Karlu Debelemu, ki ga je potrdil kot vojvoda Panonije oziroma Medrečne Slovenije. Frankovski letopisi za to leto poročajo, da je bil na posvetu pri cesarju prisoten tudi Brazlavon, ki je vladal svojemu regnomu kraljestvu med Dravo in Savo. Leta 896 mu je cesar Arnulf Gorotanski podelil še dodatno ozemlje na levem bregu reke Drave, središčem v Blatogradu, Zalavaru, ki je bilo prej del Gorotanskega kraljestva. Od tega trenutka je vojvod Braslav nedvomno vladal na obeh bregovih Drave, tako v Blatenski kot v Medrečni Sloveniji. Konec 9. stoletja je prinesel neizbežen prelom. Leta 895 ali 96 so Madžari pod pritiskom pečenogov z vzhoda prešli Karpate in udrli v Panonsko kotlino, ki je bila takrat pod nadzorom oslabelega karolinškega cesarstva. Do leta 900 so utrdili oblast nad večjim delom kotline. Odločilni trenutek je prišel leta 907 v bitki pri Bratislavi, kjer so Madžari odločilno porazili združeno frankovsko, slovensko-gorotansko in panonsko ter slovensko-slovaško vojsko. Ta poraz je dokončno zapečatil konec karolinške oblasti in slovenske politične neodvisnosti v Panoniji ter odprl novo, madžarsko poglavje. Usoda vojvoda Braslava ni povsem znana, morda je padel v obrambi svoje dežele, morda pa se je umaknil na ozemlje današnje Slovenije in v bližini Braslovč zgradil svoj grad. To pomeni, da je bil Braslav začetnik žovneških in poznejših trojnih celjskih, ortenburških in zagorskih grofov, slovenskih banov in knezov celjskih.
Kljub postopnemu političnemu zatonu pod tujo oblastjo je bila Blatenska Slovenija več kot le zgodovinska epizoda. Bil je trajen življenjski temelj slovenske državnosti. Tu se je oblikovala zgodnja državna organizacija, tu je dobil svoje prve pisne potrditve slovenski jezik, tu je vzcvetela samozavestna starožitna kultura. Njena zgodba ni odlomek iz tuje preteklosti, temveč bistveni del slovenskega narodnega DNK. Spomin, ki priča o globokih koreninah in zgodnji moči slovenskega naroda v središču Evrope.